Pred jutrišnjim glasovanjem o novem mandatarju nova koalicija močno razburja javnost zaradi načrtovanega preoblikovanja ministrstev. Ker se bo po včeraj sprejetem zakonu o vladi Ministrstvo za kulturo združilo z Ministrstvom za znanost, izobraževanje in šport, so se na izredni seji sešli člani Nacionalnega sveta za kulturo. Svoje nestrinjanje z ukinitvijo samostojnega Ministrstva za kulturo je danes izrazil še Sindikat vzgoje, izobraževanja, znanosti in kulture Slovenije. Sindikat odločitev poslancev ocenjuje kot nepremišljeno in kot velik korak nazaj za slovensko družbo kot celoto, ki ne bo uprit slovenski nacionalni identiteti in samozavesti. Zdravniška zbornica je odločila, da mariborski zdravnici Zlatki Kanič, ki je pred 4 leti zdravila Bora Nekrepa, začasno oduzame licenco. Postopek so spremljali številni zapleti. Predsednica zdravniške zbornice Gordana Živčec-Kalan je danes novinarjem povedala, da bodo Zlatki Kanič za obdobje 2 mesecev oduzeli licenco. Odvetnik Kaničeve Boštjan Penko pa je napovedal pritožbo na to odločitev. Ob 10:00 dopoldan so začeli zasedanjem nadzorniki nove kreditne banke Maribor. Razpravljali naj bi o prodaji svojega 5-odstotnega deleža Merkatorja hrvaškemu Agrokorju. Nadzorniki so decembra upravi banke zato sicer že dali soglasje, a naj bi jim predsednik nadzornega sveta Dušan Jovanovič takrat zamolčal posle s hčerinsko družbo Agrokorja. Zaradi mikotoksinov v mleku in krmi, ki so bili pred kratkim odkriti v Sloveniji, so na veterinarski upravi poostrili nadzor nad krmo in mlekom. Odločili so se za poseben nadzor nad mlekom, v okviru katerega bodo na območju cele Slovenije oduzeli 60 vzorcev mleka. Veterinarska uprava sicer letno oduzame približno 700 vzorcev pri krmi in mleku, na vseh živilih živalskega izvora pa preko 3000 vzorcev. Po Zlati lisici so se alpske smučarke preselile v Švico. V St. Moricu je danes na sporedu super kombinacija. Dekleta so že odpeljala smuk, najhitrejša je bila Lindsay Vonn. Tina Maze je na 6. mestu, za Vonovo pa zaostaja skoraj 1,5 sekunde. Dekleta pravkar vozijo slalom, zmaga pa je za Tino Maze težko dosegljiva. Čez dobro uro pa se bo slovenska moška rokometna reprezentanca v sloviti beograjski areni pomerila z Makedonijo za končno 5. mesto, ki pomeni tudi vstopnico za kvalifikacijski turnir za olimpijske igre. Slovenija in Makedonija sta se nazadnje pomerili v kvalifikacijah za evropsko prvenstvo na Norveškem leta 2008. Slovenski rokometaši so dobili oba dvoboja, prav tako vse 3 prijateljske tekme. Danes pa boste na sporedu še oba polfinalna obračuna, Španija in Danska in Srbija Hrvaška. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno. Na Primorskem bo pihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo okoli -4, najvišje dnevne do stopinjo nad nič, na Primorskem pa do 8 stopinj Celzija. Tudi v nedeljo in ponedeljek se bo nadaljevalo oblačno vreme. Pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem zmerna do močna burja. V dnevniku televizije Maribor pa ne zamudite. Lastnik podjetja Interles, poslanec Ivan Vogrin, je preprečil vstop v podjetje sodnemu izvršitelju. Organizatorji univerzijade zatrjujejo, da bodo občine in država našle potreben denar za objekte in organizacijo. Bili smo na usposabljanju slovenskih vojakov v Apačah. Bodite z nami ob 18.